Roma se počasi poslavlja in v založbi Kmečki glas že izhajajo nove uporabne knjige letnika 2020. Med uporabnimi priročniki je pravkar izšla knjiga Perutnina, reja kokoši, gosi, rac, kur in prepelic. To je res obsežen uporaben priročnik petih slovenskih strokovnjakov. V njem najdejo vse profesionalni, večji rejci, vendar so notri tudi prav vse informacije, ki jih potrebujejo manjši, hobi, rejci, kokoši in druge alternativne perutnine. Knjiga spada v zbirko naših uporabnih priročnikov, med katerim v tej zbirki pravkar nastaja in je v tiskarni tudi zelo težko pričakovana knjiga Gojenje oljke. Tudi to je delo slovenskih avtorjev, kjer bodo oljkarji, večji, manjši, profesionalni in hobi proizvajalci izvedeli vse od nasada oljk do stiskanja olja. To je trenutna bera pri priročnikih. Seveda v naši založbi ne moremo brez knjig o vrtu, kjer je nepogrešljiva Miša Kušanjak s številnimi svojimi uspešnicami. In letos se je posvetila prsti, prst zemlja, rodovitna prst je srce vsakega vrta. In knjiga o tem, kako pripravimo res pravo zemljo za ugodne pridelke, pravkar pripravljamo v naši založbi. Seveda v Kmečkem glasu spet ne gre brez odličnih kulinaričnih knjig. Izdali smo že priljubljeno avtorico Alenko Kodele, tokrat kot njene najboljše pecivo, kjer smo združili recepte petih najboljših knjig, najuspešnejših te avtorice, tako da so v njej zdaj od tort do piškotov, peciva, sladic v kozarcu, vse. Še druga knjiga, ki jo lahko pravkar napovemo, pa je Dobrote brez glutena. Vemo, da ima mnogo ljudi težave z glutenom in zato bo ta res točna, s točnimi recepti knjiga prav gotovo vsem prišla prav. No, morda lahko izdam še kakšno drugo knjigo, ki bo izšla v relativno kratkem času. Ena zelo zanimiva bo, ki bo več povedala o vodnem vrtu, naravnih bazenih, v drugih prijetnostih, ki lahko popestrijo ponudbo kmečkih turizmov in naših domov. A naj več ostane skrivnost. Več pa naslednjič.